Drage gledalke, spoštovani gledalci, v novi oddaji Planet zdravja s profesorjem Igorjem Ogorevcem, dobrodošli v našem studiu. Govora bo o diabetesu. Lahko rečemo bolezni sodobnega časa, zadnjega časa, ampak ko smo malo poprej govorila, vi ste več kot desetletje izdali prvo menda knjigo o diabetesu in takrat povedali, da se da tudi pozdraviti. Takrat ste bili pripeti, kot radi rečemo, na križ, z svojimi mišljenji, svojimi dognanji. Kako je s tem danes? Ja, poglejte, mi smo že pred, praktično pred 14 leti, sva z Irmo izdala knjigo s takrat provokativnim naslovom Diabetes je ozdravljiv. Z ministrstvo za zdravje so znoreli, dobivali smo inšpekcije, dobivali smo razno razne druga darila, televizijske oddaje so zmontirali zaradi nas, skratka želeli so nas ustaviti na vse možne načine. No, sedaj po 14 letih, pa praktično vsi diabetologi govorijo isto, ker sva midva vedela že pred 14 leti, diabetologi zdaj rečejo, ja, morate spremeniti življenjski slog, morate jesti zdravo hrano, zraven pa pozabijo povedati, kaj je to. In tista hrana, katero še vedno svetujejo diabetologi, je točno tista hrana, katera pospešuje diabetes. Zaradi tega se pa jaz vprašam, a ste mogoče vi že kdaj slišal, da je en diabetolog, tako imenovani specialist za diabetes, da je izboljšal ali pa pozdravil en diabetes? Jaz tega še nisem slišal. Še manj doživo. Ne vem, mogoče ste vi. Težave pa so dan danes, ne? Gre za bolezen, ki načenja, ki je pravzaprav v vseh porah, ne? Si tako lahko je. Višji tako socialni je. Sloj ali nižji, kakorkoli diabetes ne izbira, ne? Seveda ne. Zaradi tega diabetes ne izbira, ampak ljudje smo pa smo tisti, kateri lahko izbiramo. Med zdravjem ali med boleznijo. Ampak recept je ponovno v izbiri načina prehrane, ne v dieti. Poglejte, neizpodbitno dejstvo je, da smo ljudje ustvarjeni kot rastlinojeda bitja. Za verne, naj si preberejo staro zavezo, kaj je Bog rekel na začetku človeku, jedel boš rastline. To je za one, katere so verni. Ne? Za tiste, ki pa niso verni, pa anatomija in fiziologija človeka govorita o tem, da smo dejansko rastlinojeda bitja. In kdor ne upošteva tega, so davki visoki. Se najprej okvari delovanje želodca, zaradi dolgoletnega napačnega delovanja želodca se pa okvari trebušna slinovka. A veste, in trebušna slinovka je tisti organ, kateri je odgovoren za presnovo sladkorja. A veste, in pri nas, na planetu zdravja, vemo, kako je potrebno popravljati želodec, zato, da se izboljša delovanje tudi trebušne slinovke. Medtem, ko pri zdravniki delajo drugače. Zdravniki tako imenovano zdravijo sladkor v krvi. Ampak sladkor je tam, kjer je. Zdravnik vam nikoli ne bo rekel, dejmo mi začeti popravljati vašo trebušno slinovko, zato da bo sladkor dober. Mi na planetu zdravja delamo točno tako. Popravljamo vzrok, odpravljamo vzrok bolezni. Ampak vzrok je pa vedno v delovanju želodca, kajti trebušna slinovka je že posledica. Veste, zaradi tega imamo tako ekstremno dobre rezultate, kateri se slišajo tudi daleč čez meje, lahko vam povem, da veliko ljudi, kateri je že slišalo za nas, prihaja k nam v naše centre iz Avstrije, iz Nemčije, iz Italije in v veliki meri so to prav ljudje, kateri imajo že kar zelo težko stanje diabetesa. Svoj čas, tudi to sem nekje prebral, da je pa je genetika tista, ki pogojuje presnovo sladkorja. Pa temu ni tako. Morda je nekaj zapisano v naših genih, da nekdo boljše presnavlja sladkor ali pa ga manj kopiči v maščobe, te komplicirane maščobe. Verjetno pa je osnovni vzrok pravzaprav res prehrana, kot vi pravite, in posledično tega tudi trebušna slinovka. Na vsak način, poglejte, to je pa glih tako,
kot da bi se mehanik zgovarjal, da je avto slabo narejen, ampak ta avto, kateri ima bencinski motor, bi bil vsak dan dvakrat natanko dizel. In zdravnik bi vam rekel, da je to napaka tovarne. Ni, vaša napaka je, ker ste narobe tankov. Mački za rep. Poglejte, če jemo preveč živalskih beljakovin, naše telo pregrevamo. Se pravi, se dviguje telesna temperatura v notranjosti telesa. Dejstvo pa je, da je znanstveno dokazano, da genski zapis, da genetiko spreminja samo temperatura. To pa zato, ker geni so tudi beljakovine. In beljakovina zakrkne oziroma poškoduje, če je pretoplo. Sej vemo, jajce zakrkne, kadar ga daš na toplo. Ne? No, enaki fizikalni procesi se odvijajo v naši notranjosti, če je telo pretoplo. Je pa dejstvo, da za prevelikim uživanjem živalske hrane, se pravi meso, mleko, jajca, pregrevamo naše telo. Zaradi tega pa, ker se ne upošteva teh osnovnih fizikalnih zakonitosti. Poglejte, zdravniki rečejo, ja, je zaplet pri diabetesu. Mi pa rečemo, to je neznanje popravljanja diabetesa. O čemu govorim? Govorim o težavah v cirkulaciji, v nogah in v rokah. Govorim o odpovedovanju ledvic. Govorim o slabšanju vida zaradi diabetesa. Govorimo o težavah s srcem, z aritmijami, z ožiljem, zaradi diabetesa. Ampak to ni zaplet. To je neznanje zdravljenja. Kajti, če mi zdravimo sladkor, sladkorja se zdraviti ne da. A veste? Mi, če imamo sladkor v, doma v posodi, a lahko zdravimo sladkor? Ne moremo ga, zato ker sladkor je tam. V telesu tudi ne. Lahko pa usposobimo delovanje trebušne slinevke, da bo izločila večjo količino inzulina, da se bo sladkor pozdravil. Ne, da se bo pozdravil, presnovil se bo. Zdaj bom malce provokativen, pa morda tudi reklama. Torej, potem takem veganci ne zbolijo za diabetesem, ker ne zaužival živalskih beljakovin. Ni čisto tako. Lejte, se bom skliceval na eno zelo veliko nemško študijo, katera je pokazala, da so vegetarijanci v primerjavi z vse jedimi ljudmi 70% manj bolani. Vegani pa v primerjavi z vegetarijanci 80% manj bolani. Sedaj si pa sliko ustvarimo sami. Kaj je pravilna hrana? A veste, ampak mi z našim pristopom do popravljanja telesa vemo, kaj je vzrok, vemo, katera funkcija je najbolj okrnjena, zato najprej popravljamo tiste funkcije, katere so najbolj okrnjene. A veste, prav zaradi tega ogromno ljudem, še posebno diabetikom, smo pomagali, da niso šli na dializo. Še večjim smo pomagali, da ni bilo potrebna amputacija nog, kajti z našim sistemom popravljamo cirkulacijo krvi v celem telesu. In ko popravimo, izboljšamo cirkulacijo krvi v nogah, se noga segreje, se noga prekrvavi in enostavno ne odmre. Je pa dejstvo, da uradna medicina tega ne zna. Če mi kdo ne verjame, naj gre v Ljubljano v rehabilitacijski center Sočo in bo videl, koliko diabetikov je tam vsak dan brez okončin zaradi diabetesa. Veliko ljudem smo pomagali tudi izboljšati vid in preprečiti slepoto zaradi diabetesa. Ogromno ljudem diabetikom smo pomagali, da se jim ni ponovil infarkt, da ni prišlo do možganske kapi. Lejte, pri nas na planetu zdravje vse to znamo. V vseh teh kritičnih trenutkih znamo pomagati, smo učinkoviti, naravni, brez stranskih učinkov. Absolutno pa želimo, da z našimi strankami, z diabetiki, sodelujemo, ampak na drugačen način, a veste, kot pri zdravniku. Kajti dejstvo je, da odnos med pacientom in zdravnikom temelji na laži. Veste, zakaj to govorim? Kajti zdravnik laže, da ga zdravi, kajti
rezultat zdravljenja bi moglo biti izboljšano zdravje in tega ni, veliko pacijentov pa zdravniku laže, da jemljajo njegovo terapijo. In je ne jemljajo, pa jemljajo narobe. Ali pa se ne držijo tega. A veste, pri nas tega ni. Kajti mi, ko naredimo analizo, ko računalnik opravi analizo, mi točno vidimo, kako telo funkcionira in tudi vemo že, kako si jedel, si se držal navodil ali ne. A veste, jaz temu rečem tako. Mi lahko lažemo, naše telo pa ne laže. In mi ga znamo zelo dobro prebrati. Zato smo učinkoviti. Profesor Igor Gorevc, spovedane, kar ste povedali, se mi zdi, da je tu tudi pri ljudeh, ki še nima diabetesa, tista druga zgodba, tudi malce neznanja, nepoučenosti. To, kar ste danes razložili v oddaji Planet zdravja, je verjetno dobra usmeritev, tudi, da kako literaturo preberemo, ne nazadnje, da obiščemo Planet zdravja in vidimo, kje smo glede diabetesa. Ali smo na poti, da zbolimo, ali pa še se da preprečiti to? Na vsak način, poglejte, najlažje je preprečiti diabetesa, dokler ga še ni. Zdaj pa naj navedem najbolj tipične znake, katere imajo ljudje in jih ne povezujejo z diabetesom. Neprijeten kovinski občutek v ustih. To govori o napačnem delovanju trebušne slinavke. Nenormalno, občasno, nenormalno velika potreba po sladkem. Naenkrat, da postanejo žejni. To je že velik alarm, da morajo naenkrat popiti kar par litrov tekočine, da jim je boljše. Ali pa, da jih peče tukaj v želodcu. Veste, veliko ljudi zamenjuje bolečine za želodcem zgago, z praktično skoraj vnetjem trebušne slinavke. Simptomi so praktično enaki. A veste, pri nas na pregledu pa to točno ugotovimo. Ali gre za vnetje želodca, ali je problematična trebušna slinavka. Zato je najbolje, tudi če nimamo težav, veste, edina učinkovita medicina je preventiva. Preprečiti, da ne zbolimo, pomagati telesu, da do bolezni sploh ne pride. To je pa tisto, kar farmacija najmanj rada vidi. Ne medicina, farmacija, moram biti natančen. Cenjene gledalke in gledalci, takole z profesorom Igorom Gorevcem, danes o diabetesu v Planetu zdravja. Če ste nas dobro poslušali, potem morda tudi ste dojeli to, da je čas, da obiščete Planet zdravja, morda se že pojavljajo simptomi, ki nakazujejo na današnjo temo diabetes, pa vendar, kljub temu, želim vam veliko zdravja tudi do prihodnje oddaje s Planetom zdravja. Srečno!